Pred obračunom z Olimpijo je z menoj naš napadalec Luka Kerin. Luka, prihaja dvoboj z Ljubljančani, takole za uvod, bolj za šalo kot pa za res. Se spomniš zadnjega medsebojnega srečanja, se spomniš svojega zadnjega zadetka v lanski tekmovalni sezoni? Ja, seveda se zelo dobro spomnim tega dne. Spomnim se tako zadetka zmage, kot pa seveda tudi naslova državnega prvaka. Ampak v nedeljo je nov dan, nova tekma, potrebno je novo dokazovanje in verjamem, da bomo s fanti to pokazali na igrišču. Letošnja Olimpija v primerjavi s tisto lansko Olimpijo nekoliko drugačna, da ne rečem v celoti spremenjena, prenovljena, a Luka še vedno izjemno nevarna. Ja, Olimpija ima vedno nevarno ekipo, vedno nevarne posameznike. To se s fanti tudi sami zavedamo, zato verjamem, da bo vsak posebej šel v tekmo 100% in poniževanja seveda ni, tako da bomo pokazali svoje najboljše. Med tednom smo v rumeno-modro slačilnico dobili novega člana, pridružil se nam je Roman Bezjak, občasni slovenski reprezentant, nogometaš z bogatimi izkušnjami, tudi iz najelitnejše lige prvakov, iz lige Evropa. Dobili smo, Luka, nekaj takšnega, kar v naši slačilnici še nimamo. Kako ste fantje sprejeli novega člana? Ja, sprejeli smo ga res zelo dobro, njegove izkušnje so dobro došle, Roman je odličen fant, ga poznam tudi od prej. Tako da verjamem, da bo veliko doprinesel naši ekipi, tako najmlajšim igralcem kot tudi malo starejšim in ja, res iskreno sem zelo vesel, da je prišel. No. Za nami je reprezentančni premor, dobršen del naših fantov se je pokropil po reprezentančnih taborih, tudi ti si se ga dotaknil za tisti dan oziroma dva, drugače po večini oddelal tale trenažni proces našega trenerja. Pred nekaj trenutki sem govoril z njim, pa je dejal, tile fantje, ki so ostali na stadionu z dežele v teh 14 dnevih, so bili zares izjemno delavni, izjemno pridni, pravi užitek, ki jih je bilo gledati na treningih. Ja, med temi reprezentančnimi premori vedno nekako dvignemo ritem, se probamo čim bolje pripraviti na naslednje preizkušnje. V bistvu ta premor ni bil nič drugačen, s fanti smo res delali na 100% in verjamem, da se bo to pokazalo tudi v naslednjih tekmah. Z zadnjega reprezentančnega ciklusa sta se nazaj v knežje mesto žal poškodovano vrnila Denis Marandiči in pa Advan Kadošič. Tudi po drugi strani, Luka, tudi motiv več v nedeljo v Stožicah. Boste fanti igrali tudi za njo? Ja, nažalost so se nam vrnili na dva poškodovana igralca. To je sestaven del športa. Verjamem, da se bo ta tudi ona vrnila čim prej, da delata na tem, da so to vrnila čim prej. Mi verjamemo v njo, da delata vse na tem in seveda bomo odigrali to tekmo za njih. No. Luka, za konec še načrt za Zmajevo gnezdo? Borbeno, do novih 3 točk. Iz tvojih ust v božja všesa. Luka, hvala in srečno v Stožicah.